Jak glede potektek, glede na šanse, mislim, da smo lahko bolj razočarani, da smo izgubili piki. Drugače pa, to je to. Jaz mislim, da smo izgubili zdaj piki. Nič imamo soboto za našo bolj pomembno tekmo, da se priključimo zgornjemu delu lestvice in to je zdaj v naših glavah. Jaz ne bi rekel, da obrambe ni prerazila mi, cela ekipa ni prerazila, cela ekipa je dobro stala, sploh pezna linija nam je zdaj pomagala, tako da to je plot igre celotne ekipe. Ja, sigurno, meni je žalno, da se je tekma končala 0-0, če že mogo biti danes remi, da je lahko bilo 2-2, da bi še gledalci prišli na svoj račun, bilo je nekaj lepih akcij, lepih potez, dobrih šans, kjer bi tako eni kot drugi lahko zaključili s golom in mogoče to je edina škoda, da se, če je že bil remi, da se bi končali 1-1. Ja, sigurno, ne vem. Mislim, da je to plod ene v igranosti, pretežno ista ekipa kot je v jesenskem delu in mislim, da se je to poznalo na igrišču, sigurno, da se poznalo. Da, zdaj v bistvu je še 10 derbijev do konca prvenstva. Mi v bistvu skoraj da nijemo pravice na kiks, mogoče te tri ekipe pred nami si še lahko prvo čas skršen spodrsla in mi smo jih imeli dost do zdaj in moramo se regenerirati te dva dni in poskušati žalo zmagati.